Letošnja akcija zbiranja odpadne električne in elektronske opreme je zaključena, kar pa pomeni, da so znani tudi nagrajenci letošnje akcije. V mesecu maju je letos že peto leto zapored potekala akcija zbiranja odpadne električne in elektronske opreme, ki jo je organiziralo javno podjetje Komunala Ribnica v sodelovanju s podjetjem ZEOS. O oceni uspešnosti letošnje akcije je spregovoril direktor javnega podjetja Komunala Ribnica Bojan Trdan. Akcija zbiranja odpadne električne in elektronske opreme je po moji oceni bila uspešna. Zbrali smo cirka 10 ton odpadne elektronske opreme, to pomeni cirka 1/5 vse zbrane letne količine in pa v akciji je sodelovalo preko 300 udeležencev. Namen akcije pravzaprav ni samo ta mesec maj, ko je ta akcija tradicionalna, letos je bila že petič, ampak je namen, da pravzaprav naše občane osvestimo in jih v bistvu usmerimo, da redno prinašajo to elektronsko opremo v naš zbirni center ali pa da to elektronsko opremo dajo v sklopu odvoza kosovnih odpadkov. V letošnji akciji sta bili še posebej dobro obiskani terenski akciji v Sodržici in Loškem potoku, še pove Trdan. Ja, zagotovo. Pozna se občina Sodržica, občina Loški potok trenutno nimata še svojega lastnega zbirnega centra. To pomeni, da je ta zbirni center v Goriči vasi na sedežu našega podjetja za njih bolj oddaljen in se potem s pridom poslužujejo teh terenskih akcij, ko pravzaprav neko našo storitev pripeljemo bliže k uporabnikom. Ob zaključku že tradicionalne ozaveščevalne akcije spregovorila tudi soorganizatorica akcije, predstavnica podjetja ZEOS, Alenka Gruden. Letos smo zaključili že peto skupno akcijo, kar nas zelo veseli, da je postala že kar tradicionalna, da so se tudi vaši občani navadili na to akcijo in upamo, da skozi celo leto vedo, da ta akcija bo, da bo potekala in odpadno električno elektronsko opremo in odpadne baterije shranijo za to akcijo ali pa oddajo v zbirni center, kjer je pravo mesto za to vrstne odpadke. Grudnova še pove, da so občine Ribnica, Sodražica in Loški potok dobro zaveščene in pri zbiranju odpadne električne in elektronske opreme presegajo slovensko povprečje. Cilj, ki ga narekuje zakonodaja, je v tem trenutku še zbrati 4 kilograme odpadne električne elektronske opreme glede na posameznega prebivalca. To je cilj za celotno Slovenijo in če pogledamo število prebivalcev, ki jih pokriva komunalno podjetje Ribnica in pa zbrane količine, v vsakem letu te 4 kilograme po prebivalcu komunala Ribnica preseže. Cilji in zahteve Evropske unije pa se povečujejo. Nova direktiva namreč narekuje, da moramo Slovenci v naslednjih 5 letih zbrati bistveno više količine odpadne električne in elektronske opreme. V letu 2012 je že bila sprejeta evropska nova direktiva, ki se v slovenski pravni red prenaša ravno v tem trenutku. Predvidevamo, da bo v poletnem času sprejeta. Ta direktiva nam narekuje končni cilj zbrane opreme 65% dane električne opreme na trg do leta 2021. To pomeni, da bo celotna Slovenija morala zbrati skoraj še enkrat več odpadne električne elektronske opreme, kot jo zbere sedaj. Zato bomo mogli vsi pošteno zavihati rokave, da bomo evropske cilje dosegli. Kot že tradicija veleva, je po zaključku akcije sledilo tudi nagradno žrebanje, v katerem ste sodelovali vsi, ki ste v trajanju akcije poleg dane opreme izpolnili tudi nagradni kupon. Na območju občine Ribnica so nagrajenci letošnjih nagrad. Primož Prijatelj iz Ortneka, ki prejme parni kuhalnik, ki ga podarja podjetje ZEOS, ter Ida Lesar iz Gornjih Lepovč in Franci Marold iz Brinovščice, ki prejmeta vsak po svoj kompostnik komunale Ribnica. Na območju občine Sodražica so nagrajenci naslednji. Simona Stavanja Zadnik iz Zamostca, ki prejme parni kuhalnik, ter Anton Turk iz Petrincev in Miško Glavonič iz Zamostca, ki prejmeta kompostnik. Na območju občine Loški potok pa so bili žrebani Aleš Pantar iz Podpreske, ki prejme parni kuhalnik, ter Metod Košmrl iz Retja in Ciril Križel iz Šegove vasi, ki prejmeta kompostnik. Vsem dobitnikom nagrad iskreno čestitamo. Ob koncu predstavnica podjetja ZEOS naznani nadaljevanje akcije tudi v prihodnjem letu. Akcija se nadaljuje, upamo, da bo postala kar tradicionalna
in da bo odziv vsaj tolikšen, kot je bil v vseh teh petih letih. Upamo, da še večji in da skupaj poskrbimo za naše okolje, da ga bomo ohranili čistega tudi za prihodnje.